Dovolite mi na začetku današnje konference zdravim podobne vodce, naše goste. Z nami so predsednik državnega sveta, gospod Mitja Kovač, evropska poslanca. Dr. Igor Šoltes, skupine Zelenih SSD, ki je hkrati gostitelj te konference. Njegova kolegica, evropska poslanka, Petra Stevens, skupine evropskih konzervativcev, reformistov, generalna direktorica direktorata za invalide, vojne veterane in žrtve vojnega nasilja, ministrstvo za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti, gospa Dragica Vac, direktor zavoda za duhe in naključne Ljubljana, gospod Boris Čebilec, predsednik Zveze društev gluhih in naglušnih Slovenija, gospod Marjus Veršič, predsednica društva učiteljev gluhih Slovenije, gospa Petra Brezar. Spoštovani gostje, pozdrav vsem, da velja tudi sem vam, predstavnikov in prodajalcev, podjetnikov, nevladnim organizacijam, kolegom, pedagogom, prijateljem in učencem in vsem ostalim. Lepo dobrodošli na mednarodni konferenci z naslovom Izzivi in priložnosti ljudskih v trgu dela, ki ga organizira ta evropski poslanec, dr. Igor Šoltes in društvo učiteljev ljudskih. Ko smo se pripravljali na to konferenco, in drugi naletel na izjavo ministrice dr. Anje Kopač Mrak, ki je v neki priložnosti lani spoznala, zapisala, da sta za socialno varnost, blaginjo invalidov, ključnega pomena, delo in zaposlitev. Poleg državnih institucij, ki oblikujejo, skrbijo, sodelujejo s drugimi naključnimi, gluhoslepimi osebami z bolškim dodatkom, so tu seveda še številne druge nevladne organizacije, podjetja, ki vlagajo enak tudi pozornost v tem osebno našega življenja. Ne vem, samo zvezo, ki se škodi, družbe. Pa sad društvo, ki se podokrinja. Tukaj je še društvo Dlan, naše društvo, Združenje tolmačev. Vsak po svoje, po svojih najboljših močeh skrbi, da bi bilo življenje vseh nas čim boljše, seveda. Vsi smo v istem čovnu, gluhi in slišeči. Seveda, kakšne so te skrbi? V kolikšni meri se dotikajo naše življenja in nam jih oblikujejo? So tista vprašanja, ki so nas napeljala, da smo začeli razmišljati o tej konferenci, ki so nas vodila k organizaciji. V ta namen smo seveda povabili danes ugledne goste, predavatelje Slovenije in tujine, da nam predstavijo svoj pogled na današnjo tematiko, svoje razmišljanja. Vesel bom, če nam bo uspelo biti na ravni, ki smo si jo zadali. In vesel bom, če bomo na koncu seveda uspeli vam podtakniti kakšno novo idejo, o kateri boste razmišljali po konferenci. Verjamem, da nam bo uspelo. Preden pa gremo na to konferenco, bi seveda, kot veleva protokol, pozval naše častne goste, da nam namenijo par besed, nas pozdravijo. Držal se bom pač protokola oziroma programa, kjer so zapisani naši govorci,
da se ne bomo sprehajali sem ter tja, jih bom povabil kar zdaj vse v enem koraku. Najprej bom seveda povabil zagovorniški oder gospoda predsednika državnega sveta, gospoda Bervarja, za njim gostitelja dr. Igor Šoltesa, pa predsednika Zveze, Mladena Veršiča, Petro Rezar kot predsednico društva učiteljev gluhih, pa evropsko poslanko Helgo Stevens, na koncu bi še prosil gospoda direktorja Zavoda za gluhe Borisa Črnilca in za zaključek generalno direktorico direktorata gospod Dragico Bac. Hvala. Prosim. Najprej seveda lep pozdrav vsem vam, ki ste se danes tukaj zbrali v Državnem svetu Republike Slovenije. Torej, sem videl in bom. In to sem pokazal, tako da to težko napišete. V redu, gospa, ni problema. Torej, spoštovani organizatorji današnjega posveta, spoštovani gospod evropski poslanec, dr. Igor Šoltes, spoštovana gospa Petra Rezar, predsednica Društva učiteljev gluhih Slovenije, posebej seveda naj pozdravim med nami gostjo iz Belgije, poslanko Helgo Stevens in prav tako vse akterje, pomembne akterje, gospoda Mladena Veršiča in gospoda Borisa Črnilca, prav tako pa spoštovano gospo Dragico Bac iz pristojnega ministrstva, da bo krajše. Prav tako lep pozdrav vsem vam, ki ste se danes zbrali tukaj, in kot je bilo že rečeno predstavnikom delodajalcev, izobraževalnih ustanov in ostalim. Lep pozdrav torej v Državnem svetu Republike Slovenije, drugem domu slovenskega parlamenta. Državni svet je kot del zakonodajne oblasti pravo mesto za razprave, ki se dotikajo primernosti zakonodaje in še posebej njene učinkovite implementacije vsakdanje življenje. To velja tudi za področje problematike gluhih in naglušnih. V Sloveniji smo v smislu zakonodaje naredili v zadnjih letih nekaj sistemskih ravni in nekaj korakov v smeri izboljšanja možnosti vključevanja gluhih in naglušnih sodržavljanov v družbene procese. Sprejemom zakona o uporabi slovenskega znakovnega jezika se je odprla pot do bolj enakopravnega vključevanja vsakdanje življenje. Posebej naj izpostavim pridobitev pravice do tolmača, ki jo imajo gluhi v odnosu do javnih inštitucij, zlasti pravice v procesu izobraževanja ter seveda pri nekaterih drugih javnih storitvah. Izobraževanje je najbolj zanesljiva pot do zaposlitve. Pri čemer lahko rečemo, da sta zmožnost sprejemanja znanja in informacij ter
kvalifikacije ključnega pomena. Slovenska zakonodaja omogoča, da s pomočjo tolmača gluhe na učinkovit način vne v življenjski ritem. Nas slušeče večine, ter se jim posledično omogoči večjo mero samostojnosti in neodvisnosti. Republika Slovenija se v resoluciji o nacionalnem programu za jezikovno politiko do leta 2018 je ob tem tudi zavezala, da bo na vseh področjih javnega življenja z različnimi mehanizmi, skrbele za modus sporazumevanja, ki bo zagotovil vsem družbenim skupinam enakopravno participacijo v družbi. Zapisali smo tudi, da bo država s posebno občutljivostjo skrbela za govorce s posebnimi potrebami, tudi na področju gluhih in naglušnih. Omenim naj še eno pomembno novost, in sicer, da je že več kot leto dni v veljavi pravilnik o tehničnih pripomočkih in prilagoditvi vozila, ki ne le zvišuje kvaliteto življenja invalidov, tudi gluhih, ampak tudi povečuje možnosti za njihov bolj enakopraven dostop do trga dela. Žal gluhi pri nas dosegajo nizko raven izobrazbe. Kar 89% jih konča samo osnovno in poklicno stopnjo. Zato so pogosto brezposelni ali delajo na slabše plačanih delovnih mestih, njihov socialni položaj pa je šibak. Delež brezposelnih med gluhimi ostaja še vedno zelo velik, kar kaže na to, da je potrebna, da je potreba po aktivni obravnavi te tematike zelo velika. Nekateri delodajalci ostajajo nezaupljivi do invalidnih oseb, čeprav izkušnje velikokrat kažejo prav nasprotno. Torej, da so predsodki povsem neupravičeni. Spoštovani gostje, spoštovani udeleženci, predvsem pa spoštovani organizatorji. Današnja konferenca pomeni priložnost tako za gluhe in naglušne, kot za delodajalce in zakonodajalce ter vse nas prisotne tukaj v dvorani Državnega sveta. Pomembno je namreč prisluhniti drug drugemu. Pomembno je opredeliti ovire ter prepoznati načine za njihovo odpravo. Šele na tej podlagi lahko predlagamo spremembe ter posledično pripomoremo k boljšemu vključevanju gluhih na trg dela. Pri tem pa je pomembno, da prisluhnemo tudi izkušnjam drugih držav,
spoznamo primere dobrih praks in jih seveda implementiramo v naše vsakdanje življenje. Vsem udeleženkam in udeležencem posveta se zahvaljujem za njihovo trud, pozornost, ter vam seveda želim v Državnem svetu Republike Slovenije uspešno delo, kajti kot predstavniki različnih interesnih skupin v Državnem svetu že vsa leta aktivno sodelujemo na omenjenem področju ter se trudimo po svojih pristojnostih pomagati vsem vam in v bistvu s tem tudi vsem nam. Nam. Hvala. Hvala, gospod dr. Šoltes, prosim. Prvo dobro jutro vsem prisotnim. Spoštovani predsednik Državnega sveta Republike Slovenije, gospod Mitja Brvar, najlepša hvala, da ste nam tudi tokrat odprli vrata in omogočili, da to cenjeno konferenco gostimo tukaj, s čemer se tudi kaže, kako velik posluh imate za tudi probleme današnje družbe, ne samo, če rečem, politične, ampak tudi širše družbeno, civilne. In kako pomembno je razumevanje tudi te problematike za vključevanje vseh državljank in državljanov kot polnopravnih članov naše skupnosti. V polnovredno življenje in delo. Tako da še enkrat hvala. Cenjeni uvodni govorci, spoštovane dame in gospodje, cenjene udeleženke in udeleženci, če smem, bi na začetku posebej želel reči, da sem vesel in počaščen, da vas lahko pozdravim v tako velikem številu. Ker današnja konferenca naslavlja zelo pomembno problematiko, to je položaj gluhih in naglušnih oseb v družbi. Pri čemer se osredotoča na njihov dostop predvsem do trga dela. Gre za zelo pereč problem, ker je brezposelnost med gluhimi po celi Evropi relativno visoka. V času gospodarske in pa finančne krize, ki smo jo doživljali v zadnjih letih,
pa so se razmere še poslabšale. Zato številne inštitucije opozarjajo, da se gluhe in naglušne osebe pri iskanju zaposlitve še vedno srečujejo z več ovirami. Od problemov izobrazbe, ki je tudi posledica neprilagojenosti izobraževalnih sistemov, nerazumevanjem in nefleksibilnostjo delodajalcev v nekaterih primerih, delovnimi pogoji, nedostopnostjo informacij v vizualni obliki, pomankanjem podpornih programov na delovnih mestih in tako dalje. Vse to je brez dvoma tudi razlog, da potrebujemo čim več srečanj, da potrebujemo čim več ukrepov, ki te ovire lahko postopoma odpravljajo. Ker dostop do trga dela in s tem upravičenost pravice do zaposlitve sta namreč bistvenega pomena za življenje vsakega posameznika. Ker to ne vpliva seveda ne samo na finančno neodvisnost, ampak tudi na njegovo socialno vključenost, zdravje, fizično in mentalno počutje ter splošen občutek samozadovoljstva in pa seveda samozavesti. Ne pozabimo, da omenjena problematika, oziroma da omenjena problematika postaja del veliko širše zgodbe, ki kaže na pogosto nerazumevanje in neupoštevanje potreb gluhih oseb, na številnih področjih in kot primer lahko navedem problematiko pomankanje dostopnosti informacij in izobraževanja v znakovnem jeziku, na kar sem opozoril tudi v Evropskem parlamentu. Gre za resno težavo, ker nedostopnost vsebin v znakovnem jeziku gluhih posledično otežuje uresničevanje vseh ostalih pravic, tudi pravice do dela. Zato sem se tudi zavzel za širšo zastopanost znakovnih jezikov in tudi za vzpostavitev znakovnih jezikov kot enega uradnih jezikov Evropske unije. Ob tej priložnosti bi želel omeniti, da je decembra 2015
končno ugledal luč sveta Evropski akt o dostopnosti. Za katerega upam, da bo prinesel številne prednosti tudi gluhim. Akt namreč določa skupne zahteve glede dostopnosti za nekatere ključne proizvode in storitve z ključne proizvode in storitve. Ključne proizvode. Pardon. Ja, zdaj sem se prežil. Se pravi, da bo prinesel številne prednosti. Prednosti predvsem na področju proizvodov in storitev z namenom, da se invalidom na ravni EU omogoči polna udeležba v družbi. Gre za zelo pomemben dokument, na katerega seveda se je dolgo čakalo. In ki se nanaša na zelo pomembne vidike vsakdanjega dela življenja, ker zajema od bančnih storitev, bankomatov, osebnih računalnikov, telefonov, audiovizualnih storitev, prevozov, spletnih knjig, in spletno nakupovanje. Dokument bo tako približno 80 milijonov invalidov v Evropi olajšal dostop do teh izdelkov in produktov, kar je izjemnega pomena. Vsekakor torej se tema današnje konference loteva zelo kompleksne problematike, ki terja celovit in sistematičen odgovor na vseh ravneh, tako na lokalni, državni, kot na ravni celotne Evropske unije. Želim si, da današnja konferenca, ki pravzaprav združuje ključne dejavnike tega področja, prispeva tudi temu, da bi znali čim bolj nedvoumno identificirati probleme in izzive na področju zaposlovanja gluhih, ter da bi na podlagi tudi zaključkov te konference in predlogov podali izziv na področju zaposlovanja gluhih, ki bi lahko prinesla izmenjavo dobrih praks in pripeljala do dobrih skupnih rešitev, ki bi jih končno vodili v večjo vključenost na trg dela. Pri tem seveda je eden izmed pomembnih vidikov zagotovo spoznanje, da lahko trg dela, ki enakovredno vključuje vse skupine ljudi, tudi uspešen trg, ki
prinese prednost za celotno družbo. Pomembno je torej, da znamo prepoznati in ceniti prispevek vsakega v družbi in da omogočimo vsakemu enakopraven in seveda tudi dostojanstven položaj. Tako da, spoštovani, spoštovani, želim, da ta konferenca prinese konkretne zaključke, kot rečeno, ki bodo tudi s pomočjo sodelovanja Državnega sveta lahko našli svoje mesto v razpravi tudi v Državnem zboru in na drugih mestih, ki pomenijo torej po eni strani ne samo sprejemanje pravil in zakonov, ampak tudi težnjo po čim bolj učinkoviti implementaciji pravil v prakso. Tako da želim vam čim bolj uspešno konferenco in še enkrat hvala za vaš obisk in vse dobro naprej. Hvala. Hvala lepa. Bom kot moderator kar naredil eno odločitev. Ne. Zdaj, mislim, da lepše priložnosti, kot je bila tale, da smo videli, kako je, ko se prilagajamo hendikepu kot takemu, je bila zelo demonstracija pač zelo očitna in nazorna, tako da hvala lepa najma predhodnima govornikoma, da sta bila tako potrpežljiva, da sta se prilagajala pač tej naši zahtevi, ne. Seveda odločitev, o kateri zdaj govorim, je točno ta. Ne? Tukaj se zdaj prilagajamo zapisniku. Jaz mislim, da zapisnik v tem trenutku ni poglavitna zadeva te konference, zato bom seveda nažalost kar prosil vse naslednje govorce, da govorijo z normalnim tempom, tako kot so prišli sem. Zapisnik bo pač verjetno temu primerno luknjiča. Zdaj se upravičujem in hkrati zahvaljujem gospe Silvi Pavčič, ki te stvari skrbno dela in verjamem, da želi, da bo to čim bolj opravljeno, ampak zapisnik mislim, da v tem trenutku ne bi smel biti tist, kjerimo bi se prilagajali. Se prilagajamo udeležencem konference, zato smo poskrbeli tolmače in jaz mislim, da bi ta zadeva v tem trenutku bila čist dovolj dobra, če ne bomo do jutra tlele in stvar ne bo dobila dosegla tistega namena. Teda, hvala lepa za potrpežljivost. Še druga stvar, na katero so me opozorili, kot vidite, imamo prevajanje v angleški jezik, kdor potrebuje slušalke, imamo tam na desni strani pripravljene za prevod. To je druga stvar in tretja, gremo kar naprej našim uvodnim govorcem. Naslednji je, prosim, gospod predsednik Zveze, Mladen Veršič. Prosim. Me dobro vidite vsi? Aha, super. Hvala za besedo. Kreta bom v slovenskem znakovnem jeziku in prosim, da gledate tolmačko za mednarodni znakovni jezik. Torej, spoštovani, vsi prisotni, ter poseben pozdrav gostom, predstavnikom Ministrstva za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti, predsedniku Državnega sveta ter poslancem Evropskega parlamenta in pisarni EU, poslanca dr. Šoltes, ki ste tudi podprli to konferenco. Konferenca si je zastavila kar nekaj pomembnih vprašanj oziroma izzivov, na katere boste vsi skupaj danes iskali ustrezne odgovore. Temeljno vprašanje,
ki si ga je potrebno zastaviti, je: ali se osebe z okvaro sluha težje zaposlujejo zaradi neurejenega področja zaposlovanja ali neurejenega področja izobraževanja? Področje zaposlovanja je v Republiki Sloveniji sistemsko še kar dobro urejeno. Zagotovo so področja, ki jih je potrebno izboljšati, vendar so sistemske rešitve na področju zaposlovanja v Republiki Sloveniji primerljive z Evropsko unijo. Zakon o delovnih razmerjih, zakon o zaposlitveni rehabilitaciji in zaposlovanja invalidov ter drugi predpisi sistemsko urejajo določene pravice invalidov, kot so storitve zaposlitvene rehabilitacije, pravica do pridobitve statusa invalida, zaposljivost v podporni zaposlitvi, zaščitni zaposlitvi, prilagoditev delovnega mesta ali sredstev za delo, uzakonjen kot kvotni sistem zaposlovanja invalidov in tako dalje. Zakaj kljub številnim sistemskim rešitvam delodajalci težje zaposlujejo osebe z okvaro sluha? Zveza društev gluhih in naglušnih Slovenije, ki letos praznuje 85 let delovanja in združuje 13 medobčinskih društev gluhih in naglušnih po vsej Sloveniji, je reprezentativna invalidska organizacija za 4 kategorije oseb z okvaro sluha. Gluhe, naglušne osebe, osebe z gluhoslepoto in osebe s polžkovim vsadkom. Ugotavljamo, da obstaja pri številnih delodajalcih strah pri zaposlovanju gluhih in naglušnih ali gluhoslepih. Strah izvira iz nepoznavanja, da smo osebe z okvaro sluha sposobni in dobri delavci, željni uspeha, tako zase kot za delodajalca. Res pa je, da pri svojem delu potrebujemo določene razumne prilagoditve glede na naše specifične potrebe. Pozdravljamo odločitev Ministrstva za delo, da je v Sloveniji določen poseben izvajalec za poklicno in zaposlitveno rehabilitacijo za gluhe in naglušne, in sicer podjetje Racio. Veseli nas dejstvo, da je že od leta 1991, torej že dobrih 25 let, Društvo gluhih in naglušnih Celje ustanovilo invalidsko podjetje za upanje, v katerem je zaposlenih 10 oseb, od tega 6 invalidov. V letu 2013 se je izoblikovala ideja o vzpostavitvi stičišč. Tako sta na podlagi partnerstva Racio Social in medobčinsko društvo gluhih in naglušnih za Gorenjsko Auris Kranj uspela v okviru projekta v 2 slovenskih regijah pričeti delovati 2 stičišči, ki z informativnimi, izobraževalnimi in svetovalnimi dejavnostmi omogočata in podpirata celovit model pomoči mladim s posebnimi potrebami. Te izkušnje so lahko odlična podlaga za oblikovanje predlogov razreševanja problematike prehoda na sistemski ravni. V Sloveniji dobro deluje tudi Združenje invalidskih podjetij Slovenije. Vabim vas, da pri pripravi vaših zaključkov in predlogov
vključite tudi te zelo pomembne partnerje na tem področju, ki žal na tej konferenci niso našli mesta. Ključni problem pri zaposlovanju oseb z okvaro sluha je naša izobrazba in usposobljenost v naših poklicih. Največji dejavnik nas gluhih, gluhoslepih in naglušnih na področju zaposlovanja je naša izobraženost in usposobljenost v naših poklicih. Glede na to, da je po raziskavi 89% gluhih v Sloveniji z največ poklicno šolo, 10% srednjo strokovno šolo in 1% z vsaj višjo šolo. Lahko vidimo, kje je vir največjih problemov. Zakaj so osebe z okvaro sluha med vsemi invalidi najslabše izobraženi? Zakaj je izobrazbena struktura oseb z okvaro sluha v primerjavi s povprečjem v Republiki Sloveniji tako slabše? Je morda to razlog, da je prehod mladih na trg dela tako velik izziv? Sam osebno menim, da sta boljša usposobljenost in izobrazba predpogoj, da uspejo mladi najti primerno zaposlitev. Zaradi ovir gluhote oziroma naglušnosti morajo biti gluhi, naglušni ali gluhoslepi kandidati za zaposlitev oziroma delo bolje usposobljeni kot drugi. Na žalost temu ni vedno tako. Naj zaključim še zadnjo mislijo. Zaradi velikega nepoznavanja gluhoslepote, gluhote in naglušnosti ter naših specifičnih potreb pri sporazumevanju nas močno boli, da se okoli nas širijo neresnice in podtikanja, da osebe z okvaro sluha niso upravičene do storitev osebne asistence. V času, ko se v državi govori o zakonu o osebni asistenci, pozivamo vse deležnike, da se vzdržijo takšnih negativnih sporočil, ter jih vabim, da se mi pridružijo za kakšen dan ali dva, in bodo sami spoznali, da kljub pravici do tolmača nujno potrebujemo dodatne storitve oziroma pravice do osebne asistence. Vsi, ki potrebujejo te pravice, tudi ne obvladajo znakovnega jezika in ne morejo koristiti tolmača. Če so to uredili v drugih evropskih državah, ne vidimo razloga, da to ne bi tudi v Sloveniji. Navsezadnje je v trenutnem predlogu zakona o osebni asistenci med drugim zapisana tudi pomoč na delovnem mestu. Naj to velja tudi za nas gluhe, naglušne in osebe z gluhoslepoto. Hvala za pozornost. Morda nekateri ne poznate te kretne. Ta kretna pomeni, radi vas imamo, želimo, da gluhi, naglušni in slišeči, da vsi združimo moči in skupaj bomo močnejši in lahko tako izboljšamo življenje nas vseh skupaj. Hvala še enkrat. Hvala lepa. Petra Rezar, prosim.
Lep pozdrav vsem skupaj v imenu Društva učiteljev gluhih Slovenije. Hvala, da ste prišli danes na ta dogodek. V takem velikem številu bom zelo kratka, zato ker nas čas priganja. Ker delo je zelo sigurno in aktualno v vsakem življenjskem obdobju, zato smo prišli na to konferenco. Kako smo prišli do te konference? To je bila nova knjiga. Kako najti službo? Ko sem jo brala, se mi je utrnila ideja. To ni za gluhe. Za avtorico knjige sem skupaj ugotovila, da veliko stvari še ni raziskanih. Delodajalci pač ne vejo, kaj se dogaja na trgu gluhih, ki iščejo službo. Zato sem zelo hvaležna doktorju Šoltesu, da je prepoznal in razumel, podprl tudi to problematiko. Še posebej gre zahvala tudi našim prostovoljcem, brez katerih tudi ne bi bilo te konference. Prostovoljstvo ni samo pomoč, ampak je tudi priložnost za neformalno učenje. In tudi za človeško odličnost, ki plemeniti vsakega človeka. V društvu naredimo zelo veliko ur prostovoljnega dela. Na letni ravni pridemo do 1800 ur. Lahko bi zaposlili koga, če bi imeli pogoje za to. Ljudje, ki so prostovoljci, imajo tudi zelo veliko empatije. Eden od najbolj znanih zdravnikov, dr. Pušenjak, je nekoč rekel, da bi moral čisto vsak intelektualec dati del svojega znanja prostovoljno družbi. Hvala tudi našim predavateljem iz Slovenije, kot tudi iz drugih držav. To pomeni, da bomo videli kaj novega, se tudi naučili kaj novega, mogoče tudi videli primer dobre rešitve. Želim se posebej še zahvaliti tej hiši, zato ker nam je dala prostor. Hvala vsem. In želim vam lep dan na tej konferenci. Hvala, Petri Rezar. Sedaj bi prosil še Helga Stevens, ja, evropsko poslanko skupine evropskih konzervativcev in reformistov, da nam nameni par besed. Pozdravljeni vsi, dobro jutro. Zahvaljujem se našemu kolegu v Evropskem parlamentu, dr. Šoltesu. Hvala za organizacijo te konference, tudi njegovi ekipi. Posebej zahvala, hvala za organizacijo današnjega dne in tudi za vabilo, da sem lahko prišla v Slovenijo. Že drugič sem v Ljubljani. Prvič je bilo leta 2000, to je bilo že zelo dolgo let nazaj, 16 let nazaj. Škoda, da smo tukaj samo en dan, dva dni, mogoče bom pa nekoč prišla za več dni. Vesela sem, da vas vidim in da smo tukaj v parlamentu, v slovenskem parlamentu, Hvala slovenskemu parlamentu. Jaz sem gluha, sem članica Evropskega parlamenta, usmerjam delo z invalidi,
Aha, komisijo za odbor za delo z invalidi. V parlamentu imamo... Imamo odbor za invalide, imamo različne skupine, politične skupine. Mi tukaj usmerjamo invalide za njihovo vključevanje. Mogoče vi tudi veste, Evropa je že ratificirala konvencijo OZN, se pravi pravice invalidov. Evropa je prva celina, ki je ratificirala. In tudi zdaj so potem ratificirale Amerika in druge države, ampak Evropa je bila prva. In zdaj še druge evropske države ratificirajo konvencijo OZN. Želim dati to, da imajo invalidi enake pravice kot vsi ostali, ne pa samo, da imajo na papirju to napisano oziroma podpisano. Pomembno je, da skupaj sodelujemo, da naredimo, da je to resnica tudi v praksi. To je dobro za življenje invalidov in tudi gluhih. V Evropskem parlamentu pišem poročila. Se opravičujem. Ne, v Evropskem parlamentu je predstojnica za pisanje poročil glede implementacije vključevanja konvencije Združenih narodov. Aha, ne, pred dvema dnevoma smo imeli zelo pomemben dan, debata o implementaciji. Veliko evropskih poslancev je bilo na ta dan v parlamentu. Pogovarjali smo se na primer samo večkrat. Tukaj so sodelovali različni ljudje za področje invalidov, za gluhe, za gluhoslepe, slepe. Razpravljali so o zelo pomembni tematiki. Bila je zelo dobra razprava pred dvema dnevoma. Ta konferenca v Sloveniji je tudi pomembna, ker bo pomagala tudi nam in Sloveniji, zato da lahko konvencijo Združenih narodov implementiramo glede zaposlovanja, na primer, usposabljanja za delo, za šport, recimo za podnapise na televiziji. To pomeni, da je treba to dostopnost implementirati v življenje. Doktor Šoltes organizira v Sloveniji, da bi lahko tudi vsi evropski poslanci skupaj sodelovali. Ne samo, da samo Evropa sama dela, ampak Evropa mora sodelovati skupaj tudi z ostalimi državami. Njegovi poslanci se povezujejo z ostalimi. Jaz spremljam, da bi lahko vse te izkušnje prenesli potem tudi v Belgijo, v našo državo, zato ker je zelo veliko držav, ki glede zaposlovanja ima ovire, ravno tako je tudi v Belgiji, imamo tudi težave, probleme imamo z denarjem, ker je premalo denarja. Želim imeti tolmača vedno zraven sebe, ampak ni dovolj denarja za to. Zelo težko je to najti, tudi enako je tukaj v Sloveniji, zato moramo najti skupno neko rešitev. Glede zagotavljanja tolmačev je to zelo pomembna stvar, zaradi tega, ker je to tudi ključ do našega stika, primerno, ključ do našega stika s svetom. Recimo vladna organizacija reče, se ni treba, ne, se ne potrebujete tolmača. Ne. To je tako, kot da bi nam zaprli vrata. Če imam tolmača zraven, je to ključ do odprtja vrat. In tako lahko vstopam v svet slišečih. Zelo sem vesela, da je dr. Šoltes povezal Društvo gluhih učiteljev Slovenije.
To je zelo pomembno, zakaj? Ker gluhi učitelji učijo gluhe in Šoltes je povezal to in to je zelo pomembna pot za prihodnost gluhih. Ne želim razlagati to zelo dolgo časa, bom kasneje potem imela priložnost predstaviti, pa vam bom več to razložila. Hvala za poslušanje. Hvala gospe Helgi Stevens. Gospod direktor Boris Černilec, prosim. Lep pozdrav, cenjeni gostje, spoštovani obiskovalci. Iskrena zahvala organizatorjem današnjega posveta in seveda iskrena zahvala vsem tistim, ki ste podprli današnjo konferenco. Zavod za gluhe in naglušne v Ljubljani je osrednja slovenska institucija za delo z gluhimi in naglušnimi. Ima 115 let tradicije, 115 let izkušenj in pravzaprav je vodilna na tem področju. V zavodu je danes okoli 250 otrok. Vseh tistih otrok, za katere velja, da so drugi obupali pri delu z njimi. Približno 30% teh otrok je gluhih in naglušnih. Ponujamo jim vstop s približno enim letom starosti v vzgojno, bolj varstveno vzgojni program v vrtcu, z njimi nadaljujemo delo v izobraževalnih programih, v osnovni šoli in v srednji šoli, ponujamo jim domsko vzgojo, predvsem pa tudi program zdravstvene enote omogoča celostno obravnavo otrok s posebnimi potrebami, izrazito gluhih in naglušnih. Pri svojem delu smo uspešni, prepoznavni in obenem smo vodilni tudi zato, ker zaposlujemo visoko število invalidnih oseb. Naj posebej med njimi omenim 4 moje gluhe in naglušne sodelavce, učitelje, ki so se v mladosti odločili za dolgo, težko in naporno pot, doštudirali in danes samostojno vodijo delo v razredu, uspešni so pri svojem delu, predvsem pa so velik vzor vsem tistim otrokom v zavodu, ki so šele pred izzivi prihoda na trg delovne sile. Uvajamo novosti. Ne bojimo se jih, če omenim samo 2. Tolmačenje gluhim in naglušnim otrokom ter podporna zaposlitev mojim gluhim in naglušnim sodelavcem, da so pri svojem delu še uspešnejši. Smo pred novimi izzivi, novimi priložnostmi, imamo resurse in smo pripravljeni sodelovati z vsemi deležniki. Upam in pričakujem, da bo tudi današnja konferenca pot oziroma smer nam dala smer za nadaljnje delo, saj je pravzaprav priložnosti še ogromno, mi pa obljubljamo podporo. Vsem skupaj uspešno delo na današnji konferenci. Hvala lepa. Še gospa Dragica Bac, prosim. Z velikim veseljem sem sprejela vabilo na konferenco Izzivi, priložnost gluhih na trgu dela. Najprej v imenu Ministrstva za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti in v svojem imenu pozdravljam vse udeleženke in udeležence in se zahvaljujem organizatorjem konference, dr. Igorju Šoltesu, evropskemu poslancu in Društvu učiteljev slepih Slovenije za povabilo. Dovolite, da začnem z mislijo Gustava Floyberja. Pravzaprav je delo še najboljši način, da si polepšamo življenje. Gluhota in naglušnost sta eni najtežjih invalidnosti. Gluhota je nevidna invalidnost, ki jo opazimo šele, ko pridemo v stik z gluhim. Posledica gluhote se kažejo pri sporazumevanju in nedostopnosti informacij.
Temeljna potreba človeka je prav potreba po komuniciranju, saj je človek socialno bitje. Prav to pa je za ljudi z okvaro sluha močno oteženo in so zato mnogokrat žal socialno izključeni. Komunikacija pomeni torej osnovno in bistveno vpliva na vključevanje v delo, okolje, družbo, skratka na vsa področja življenja. In prav to je ena bistvenih ovir, s katero se srečujejo gluhi ob vstopu na trg dela. Zavedamo se, da je delež brezposelnosti med gluhimi visok. Kljub vsemu pa bi tukaj izpostavila, da je uvedba kvotnega sistema zaposlovanja invalidov pripomogla k večjemu zaposlovanju gluhih in naglušnih. Država namreč delodajalcem, ki zaposlujejo invalide, se pravi tudi gluhe in naglušne, priznava določene ugodnosti. Naprimer, v primeru zaposlitve gluhega kot invalida nad kvoto je delodajalec upravičen do uveljavljene nagrade za preseganje kvote, oproščen je tudi plačila prispevkov za pokojninsko zavarovanje. Če delodajalec zaposli gluho osebo, ki za komunikacijo uporablja znakovni jezik, lahko pri javnem, jamstvenem, preživninskem in invalidskem skladu Republike Slovenije uveljavlja plačilo storitev tolmačenja do 30 ur mesečno. Pred nami vsemi, gluhimi in naglušnimi, kot delojemalci, delodajalci in državo je še veliko nerešenih vprašanj, ki nam morajo biti izziv za nadaljnje delo. Dosegli jih bomo le vsi skupaj z medsebojnim sodelovanjem, z dialogom, z uvajanjem dobrih praks. Ne smemo dopustiti, da bi se uresničila misel. Človek ni bil še nikoli tako blizu zvezdam in tako daleč od samega sebe. In zato upam, da bodo vaši zaključki na današnji konferenci to potrdili. Predsednik zveze je že omenil projekt, ki ga je izvajal Socioracijo iz Celja in društvo Auris Kran. Mi smo na podlagi dobrih rezultatov pravzaprav umestili ta projekt v operativni program črpanja evropskih sredstev za naslednjih 5 let in ga bomo razširili na celo Slovenijo, torej prehod mladih s posebnimi potrebami na trg dela, seveda tudi z gluhimi in naglušnimi. Tako da upajmo, da bomo tle vendarle tudi en korak na podlagi dobre prakse naredili naprej na širši populaciji in potem tudi sistemsko uredili. Vsem vam želim uspešno delo, čim več priložnosti za pridobitev novih znanj, čim več srečanj na podobnih konferencah ter najlepše bivanje v Ljubljani. Hvala lepa. Hvala lepa. S tem sem ta uvodni del bi zaključili in začeli kar z prvim sklopom. Samo eno uro smo v ozadju, tako da nič hudega, ne, bomo že nadoknadili. Hvala lepa še enkrat vsem govorcem za potrpežljivost. Zdaj pa gremo kar na prvi sklop, skozi izobrazbo do poklica. Povabil bi k sebi k mizi gospo Ljubico Podboršek, Bernardo Kokal, Petro Rezar, da se mi pridružijo. In kar začnemo in nadaljujemo z razpravo. Ja. No, med tem časom ne vam še sam povem eno obvestilo. Namreč v tem trenutku smo priča tudi enim takim mini zgodovinskemu dogodku, na kar smo kot organizatorji veseli in ponosni. Namreč vsem tistim, ki se konference niso mogli udeležiti, je podjetje Tipk TV, ki ga vodi gluha oseba, danes jo bomo tukaj slišali, poslušali, zaposlene ima samo gluhe, je preko operaterjev T2, Siol TV in Amis omogočil prenos tega dogodka v živo, kar pomeni v tem trenutku smo nekje na eni klasični televiziji vsi skupaj prisotni, tako da pozdravljam še gledalce na drugi strani malega ekrana. Torej, Ljubica Podboršek, jaz mislim, da ni treba posebej predstavljati, prva slovenska tolmačica, nagrajenka Ljubljane za leto 2014, častna nagrajenka našega društva, tako da prosim, Ljubica. Ja, lepo pozdravljeni.
Moja današnja predstavitev ima naslov Poklici gluhih nekoč. Mislim, da je prav, da se spomnimo vseh tistih gluhih, ki so upravljali najrazličnejše poklice in mogoče sploh niso znani vsem gluhim. Za gluhe je izbira poklicev sigurno omejena zaradi komunikacijskih ovir in mnogim se ne uresničujejo sanje in nikoli ne upravljajo poklica, katerega so si želeli. Zaradi premajhnega števila gluhih tudi ni bilo možno in ni možno ustanoviti take poklicne šole za gluhe, kjer bi se lahko usposabljali za mnoge želene poklice. Tako je bilo v preteklosti in je še sedaj. Kljub temu pa imajo sedaj gluhi veliko večje možnosti za izobraževanje in usposabljanje za poklice, tudi po programih Srednje šole Zavoda za gluhe in naglušne Ljubljana, ali pa imajo možnost vključevati se v programe drugih šol, da bi prišli do poklica, ki si ga želijo. Kako pa je bilo nekoč? Tudi nekoč so gluhi opravljali najrazličnejše poklice, v katerih so bili nekateri zelo uspešni in o teh bom danes spregovorila. Sama sem odraščala v družini, kjer sta bila oba moja starša gluha in njima se imam zahvaliti, da sem lahko poznala veliko njunih gluhih prijateljev in tudi spoznala, kakšne poklice so opravljali. Žal se nekateri poklici danes sploh več ne pojavljajo med gluhimi, ker se zanje niti ne odločajo. Mislim pa, da je prav, da se nekatere uspešne gluhe spomnim tudi poimensko, tako da ohranimo spomin nanje in da se to zapiše v zgodovino kulture gluhih v Sloveniji. Naj začnem kar pri svojih starših. Oba sta bila iz kmečkih družin, oče Ivan Kmetič iz Močilnega pri Radečah, mama Stanka Bolka iz Homca pri Kamniku. Oče je bil po poklicu zobotehnik, mama pa krojačica, ki se je učila krojaštva pri krojaškem mojstru Kosti v Ljubljani. In bila je kasneje pri njem tudi zaposlena 7 let do mojega rojstva, potem pa je ostala doma, tako kot večina poročenih gluhih žena, ki so po rojstvu otrok ostajale doma in skrbele za družine. Ko je oče končal šolanje v gluhonemnici, v Sloveniji še ni bilo šole za zobotehnike, leta je bila ustanovljena šele leta 1945. Domači so očetu odločili, da se bo učil za čevljarja in to pri gluhem mojstru Martinu Maurinu, Maurin, ki je imel svojo delavnico v Radečah, torej blizu očetovega doma. Očetov učitelj Vilko Mazi pa je videl in vedel, da je moj oče ročno zelo spreten in sposoben učenja in je očetove starše pregovoril, da je lahko šel v uk k profesorju doktorju Jožetu Rantu, ki je bil kasneje pobudnik in ustanovitelj stomatološke klinike, kjer je bil zaposlen tudi moj oče, vse do svoje upokojitve. Pri doktor Rantu se je oče odlično naučil vseh tehnik zobozdravstva, poseben mojster pa je bil v ortodontiji, to je za ravnanje zob, no. Tako da je zaradi tega dobil tudi naziv višji zobotehnik. Bil je tudi prvi gluhi zobotehnik v Sloveniji. Zaradi velikega znanja v zobozdravstvu je tudi doma mnogim popravljal zube. Nekaj let kasneje se je odločil za poklic zobotehnika tudi Predovič Nikolaj, njegova kretnja je bila taka, ne vem, če se kdo spomne, ki je praktični pouk opravljal pri doktor Pircu in je tudi ves čas zelo uspešno in dobro opravljal ta poklic. Prav tako se je za poklic zobotehnika odločil Vinko Moderndorfer, ki pa se je kasneje, leta 1946, vpisal na dentistično šolo, kjer je tudi diplomiral kot višji dentist
in dobil pravico do samostojnega upravljanja dentističnih del, ki jih je upravljal med drugim v ambulantah v Celju, Domžalah in študentskem naselju v Ljubljani. Študentskem, ne. Naj še omenim, da je bil Vinko Möderndorfer v času druge svetovne vojne v Partizanih v Cankarjevem bataljonu od leta 1943 do osvoboditve. Tako za zanimivost. Ker sem že pri zdravstvenih poklicih, naj omenim gospo Ando Štiglic, farmacevtko, ki se je šolala v Zagrebu in bila zaposlena kot farmacevtka v lekarni na Prešernovem trgu v Ljubljani. Že zelo majhno, stara je bila 4 leta, jo je vzel pod okrilje učitelj Puhar, učitelj gluhih, in jo doma učil govora in pripravljal za pouk. Tako je osnovno šolo in gimnazijo uspešno zaključila v slišeči šoli in se vpisala na farmacijo v Ljubljani in končala študij v Zagrebu. V času med prvo in drugo svetovno vojno so bile najbolj razširjene obrti, krojaštvo, šiviljstvo, čevljarstvo in za te poklice so se v večini odločali tudi gluhi. Čevljarstvo je bilo priljubljen poklic, tudi med gluhimi. Tako so nekateri postali pravi čevljarski mojstri in so imeli tudi svojo obrt. Obrti so se učili pri slišečih čevljarskih mojstrih, tako doma kot v tujini, največ v Avstriji. Tam so se izpolnjevali in bogato znanje prenesli v Slovenijo. Taki uspešni čevljari so bili že omenjeni Maurin Martin iz Radeč pri Zidanem mostu, ki je imel zaposlene tudi gluhe. V Ljubljani pa je bil čevljarski mojster Ivan Bajt, ki je vodil čevljarsko delavnico, katero je ustanovilo Združenje gluhih Slovenije na pobudo Cirila Sitarja. Pri Bajtu so se učili in izučili številni gluhi, naj jih sam nekaj naštejem, Milošič, Tomc, Češek, Kordiš Marko in tako dalje. No. Na Štajerskem pa je imel čevljarsko delavnico Jože Hrastnik, ki se je tudi šolal in usposabljal v Avstriji. Posebno uspešni v svojem poklicu so bili gluhi graverji. Graverstvo je nekoč bilo mojsterski in cvetoč poklic. Samo na Dunaju je bilo v 19. stoletju več tisoč graverjev. Na Dunaju so se usposabljali tudi Anton Černe, Ciril Svetek in Ciril Sitar. Vsi trije so bili zelo izobraženi in zelo zaslužni za gluho skupnost, saj so bili ustanovitelji organiziranega delovanja gluhih. Gospod Černe se je šolal v šoli za gluhe v Zagrebu, ker je takrat v Ljubljani še ni bilo. Nato pa se je v Ljubljani pri mojstru graverju, Pok se je pisal, izučil za graverja, nato pa svoje znanje nadgradil na Dunaju, v Gracu, Stuttgartu, Münchnu, Leipzigu in v Pragi. Čeprav je bil čisto gluh in se je v glavnem sporazumeval v znakovnem jeziku, je prav zanimivo, da je šel v tujino in se tam izpopolnjeval. Pri njem sta se učila tudi Ciril Svetek in Ciril Sitar. Ciril Sitar je bil zelo pomembna osebnost med gluhimi. Zaradi svoje inteligentnosti in sposobnosti je bil njihov vodja v organiziranju društva in zveze in pri organiziranju dela. Sprva je bil izučen mizar, vendar ga je privlačilo tiskarstvo in se je začel učiti kot vajenec v učiteljski tiskarni v Ljubljani, da je postal grafik. Želel pa si je višje izobrazbe, ki je s pomočjo državne štipendije tudi dobil, ko je odšel na šolanje v Gradec in Dunaj. Leta 1920 je Sitar v Ljubljani odprl štampilkarsko-graversko delavnico skupaj s prijateljem Cirilom Svetkom.
Leta 1931 pa je Sitar odprl še tiskarno, kjer je bilo zaposlenih 30 gluhih. Mislim, 30 zaposlenih, med njimi tudi veliko gluhih, to nisem preverila, če je bilo jih 30 gluhih. Med drugo svetovno vojno je mojster Sitar v okupirani Ljubljani na skrivaj izdeloval italijanske in pozneje nemške štampilke, s katerimi so izdelovali ponarejene dokumente, poleg tega pa je tiskal tudi protifašistične letake. Kot sem omenila, v tiskarni je bilo zaposlenih kar nekaj gluhih in to so bili ročni stavci, knjigovezi. Med ročnimi stavci je bila tudi gluha ročna stavka, Mila Štampfel, poročena Grže. In ta tiskarna je bila pravzaprav predhodnica učnih delavnic, ki so bile ustanovljene leta 1948 in so bile učna baza za gojence Zavoda za gluhe in naglušne. Tiskarno je v začetku vodil Ciril Sitar. Tiskarna učne delavnice, kjer so se učenci usposabljali za vse grafične poklice, potem za šiviljstvo, galanterijo in kovinarstvo, je zelo slovela po kakovostnih izdelkih, tako grafičnih in knjigoveških. Posebno znana in uspešna je bila ročna knjigoveznica, kjer so izdelovali in popravljali tudi zelo zahtevne arhivske knjige in dokumente, saj je imela zelo usposobljene ročne knjigoveze. Naj sam par omenim, Kogovšek, Kolarič, kasneje Razlak, Milica, Lah, Metka. Tudi v učnih delavnicah so nekateri gluhi zelo napredovali in postali vodje. Eden od njih je bil Franc Planinc, ki je bil po poklicu ročni stavec. Ob delu pa se je vpisal na višjo grafično šolo v Zagrebu in jo uspešno končal in bil v učnih delavnicah vrsto let vodja proizvodnje. Zaradi svojih sposobnosti so postali vodje oddelkov v knjigoveznici tudi Polenšek Adolf, Razlak Milica, Juhart. Zelo dobri so bili tudi grafiki, ki so se izkazovali potem tudi v drugih grafičnih hišah, na primer Grže Jože, Vinko Cepec, ki sta delala v delu, Šav Sivo kot litograf v Ljudski pravici in še drugi. V stari Jugoslaviji se je večina gluhih učila obrti pri mojstrih, niso pa obiskovali nobene obrtne nadaljevalne šole. Nekateri pa so imeli možnost šolati se tudi na drugih šolah. Pred drugo svetovno vojno se je za študij na srednji in visoki in višji šoli odločilo malo gluhih. Eden izmed njih je bil Ivan Štrekl, kipar in slikar, ki je dosegel akademsko izobrazbo. Po končani šoli za gluhe se je šolal na srednji obrtni šoli v Ljubljani, nato se je opisal na Akademijo za likovno umetnost v Beogradu in jo po vojni končal na Akademiji v Ljubljani. Preživljal pa se je tudi z delom v kamnoseštvu, kar je tudi utrdilo njegovo znanje kiparstva. Štrekl je bil tudi nekaj časa učitelj risanja na Zavodu za gluho mladino, počoval pa je tudi individualno nadarjene gluhe in eden od takih je bil Drago Jerman, amaterski slikar, ki je bil po poklicu črkoslikar. No, v tistem času je bil tudi zelo dober in znan kamnosek, da ga omenim, Ivan Mohar. No, na srednji tehnični šoli se je šolal Vlado Mihevc, na srednji tekstilni šoli pa sta se šolala Mirko Kos in Branko Vidic. To so bile pravzaprav ene prvih integracij gluhi v slišeče šole. V tako integracijo sta po vojni šla tudi po končanju osnovni šoli v Zavodu Mary Medrendorfer in Anton Čarman. In sicer sta se vpisala v srednjo ekonomsko šolo in jo tudi uspešno zaključila. Oba sta tudi uspešno upravljala poklic v računovodstvu v različnih podjetjih in tudi v društvu gluhih.
No, pred vojno je trgovsko šolo privatno in z uspehom končala Nežka Čepon in se zaposlila v domačem podjetju, kjer je vodila knjigovodstvo. Po vojni pa se je zaposlila v Narodni in univerzitetni knjižnici v Ljubljani kot knjižničarka. Poleg Štrekla je v zavodu v Ljubljani poučeval praktični pouk šiviljstva tudi Jože Bergant, krojaški mojster. V povojnem času je bilo šiviljstvo zelo razširjen poklic med gluhimi dekleti. Pred vojno so se gluhi, tako dekleta kot fantje, učili šiviljstva in krojaštva pri mojstrih in se kasneje po pridobljenem znanju zelo uspešno upravljali ta poklic in tudi privatno šivali doma za stranke. Šivali so zelo zahtevna oblačila in tudi za zelo zahtevne stranke. Na jih nekaj naštejem takih: Žagar, Jakob, Zupančič, Karolina, Šturem, Ivanka, Vuga, Ljudmila. Krojaški mojster, ki je imel tudi svojo delavnico v Trbovljah, pa je bil tudi Pušnik Albin. V šoli za gluhe v Portorožu je nekaj časa učil risanje Kristan, ki je po poklicu bil tehnični risar in bil zaposlen tudi na RTV Slovenija. Ko se je po vojni začelo urejati poklicno usposabljanje gluhih, je bila pri Zavodu za gluho mladino leta 1946 ustanovljena strokovna šola, ki še ni imela rednih razredov, ampak samo tečaje. Redna šola za učence v gospodarstvu pa je bila osnovana v šolskem letu 47-48 in je do leta 1970 dala 325 kvalificiranih delavcev različnih poklicev. Gluhi so imeli možnost izbire kar največ poklicev v grafični stroki, kot sem že omenila, šiviljstvu, mizarstvu, kovinarstvu in galanteriji. In za vse te stroke, razen mizarske, so gluhi učenci lahko opravljali praktično delo v učnih delavnicah, kjer so se kasneje lahko tudi zaposlili. Zanimivi so tudi nekateri redki poklici, ki so jih opravljali gluhih in jih sedaj sploh ne opravljajo več. Naprimer poklic zidarja. Naj omenim Bavčarja, ki je bil delovodja, in Gorišek Miha, kvalificiran zidar. Oba sta bila izvrstna zidarja. In ko je moj oče začel zidati hišo, sta bila ona dva ves čas zraven in še precej gluhih, tako da lahko rečem, da so našo hišo v glavnem sezidali gluhi sami. Naslednji tak zanimiv poklic je poklic konjušar, tako so takrat rekli. Opravljal ga je gluh kuhar, se je pisal kuhar, in bil zaposlen na biotehnični fakulteti ali kaj. Skrbel je za konje, jih negoval in čistil. Pri tem je nekoč tudi doživel nesrečo pri delu, saj mu je konj odgriznil del ušesa. Tudi poklic zlatarja je bil redek. Zlatarski poklic je vrsto let upravljal Rangus iz Kranja, ker je podedoval družinsko tradicijo, sedaj pa nadaljuje tradicijo njegova hči. Družinsko tradicijo je nadaljevala tudi Emilija Štiftar, poročena Lovenjak iz Polane pri Murski Soboti, ki je prevzela vodenje gostilne. Gostilna je bila dolgo let zelo znana in cenjena, Emilija pa izvrstna kuharica in gostinka. Zelo zanimiv poklic je upravljal Anton Klančnik, ki je bil fotograf in zaposlen v Muzeju novejše zgodovine v Ljubljani. Bil je pravi mojster, restaurator starih uničenih fotografij in zelo cenjen v muzeju. Poleg tega pa je bil tudi izvrsten pantomimik in je sodeloval na vseh večjih prireditvah, ki so jih organizirala društva in zveza gluhih. Njegova žena pa je bila po poklicu pleskarka. Dokaj nenavaden poklic za ženske,
vendar pa mislim, da ravno ta poklic bi bil tudi primeren za ženske, saj so lahko zelo natančne pri delu. Mizarstvo je bilo nekoč zelo uspevan poklic, tako kot je še danes. In tudi tu so v preteklosti bili zelo sposobni mizarji. Eden od teh je bil Franc Klemenčič, ki je imel velike zasluge pri ustanovitvi prvega društva gluhih leta 1931. In on je obiskoval že takrat mizarsko srednjo tehnično šolo in postal mizarski mojster za gradbeno in hišno mizarstvo. Naj omenim še Alojza Šturma, zelo spretnega in dobrega mizarja. Med mizarji je bil tudi zelo uspešen Judež, ki je bil poleg tega tudi restaurator. Kljub temu, da so gluhi opravljali celo vrsto zanimivih in za njih zelo uspešnih poklicev, se sedaj žal ne odločajo več zanje. Bili so tapetniki, avtotapetniki, avtoličarji, avtokleparji, livarji, slaščičarji, steklarji, vulkanizerji, finomehaniki, orodjarji. V obdobju po drugi svetovni vojni so gluhi imeli v Zadobrovi ekonomat, tam pa so se gluhi ukvarjali z lončarstvom, pečarstvom in tudi vrtnarstvom. Pobudo za ta ekonomat je dal takrat Sitar Ciril. Sigurno sem v tem prispevku, nisem v tem prispevku zajela vseh poklicev, ki so bili nekoč in sigurno sem izpustila tudi kakšnega pomembnega gluhega, za kar se upravičujem, saj za vsa dejstva, ki sem jih napisala iz mojega poznavanja in vedenja. Kazalo pa bi poglobiti tako raziskavo, da bi se vedelo, kakšne poklice in kdo vse so jih izvajali. Obrtni poklici so se izkazali v preteklosti za zelo primerne poklice za gluhe. In mislim, da bi v bodoče tudi morda kazalo spodbuditi gluhe učence in dijake, da bi začeli razmišljati še o teh drugih možnostih usposabljanja v teh obrtnih poklicih. Hvala. Hvala, Ljubica, za tale zanimiv pogled nazaj. Naslednja je na vrsti Bernarda Kokal, ravnateljica srednje šole. To delo opravlja že več kot 15 let in prosim. Lep pozdrav. Bom prosila malo za pomoči pri slajdih, hvala lepa. Kar na naslednjega prosim. Mojo predstavitev srednje šole bi želela začeti z verzi Nikola Predoviča. Gospa Ljubica je omenila nekoga z tem imenom, ampak to ni isti človek, to je bivši dijak, ki je lansko šolsko leto zaključil izobraževanje na naši srednji šoli in je zapisal takole. Šola za gluhe in naglušne, poslušne fante in dekleta lušne, lahko me vsaka od njih kušne. Profesori želijo, da dobimo nove izkušnje in da bi stare, grde izkušnje pokrili z usnjem. Mislim, da na odličen način pokaže, da nismo šola samo za izobrazbo in za poklic, kar je sicer naše največje poslanstvo, ampak da smo šola za življenje, kjer se naši mladostniki počutijo dobro in se počutijo sprejeti. Kot je Ljubica omenila, je pristojno ministrstvo leta 1946 izdalo odlok, s katerim je bila ustanovljena strokovna šola. To se pravi, da v tem letu naša srednja šola ima 70-letnico svojega dela. Srednja šola Zavoda za gluhe in naglušne je edina ustanova v Sloveniji, ki na področju poklicnega in strokovnega izobraževanja nudi možnost izobraževanja v programih z enakovrednim izobrazbenim standardom, ki so prilagojeni za gluhe in naglušne dijake, za dijake z govorno-jezikovno motno in v katere se vključujejo tudi otroci z avtističnimi motnjami.
Naredila sem kratek prerez zadnjih 10 let upisa. Nekako se pokaže, da je dno krivulje oziroma sinusne krivulje kakorkoli in modri stolpec nakazuje upis vseh dijakov. Točno ne vidim oranžno, ali kako se vidi, zelenkasto oranžno, ker oranžno so pa je pa odstotek gluhih in naglušnih. In če je bilo leta 2006-2007 kar 90% otrok, ki so bili v srednji šoli gluhih in naglušnih, je danes, leta 2015-2016, samo še tretjina. Ostali delež so otroci z govorno jezikovnimi motnjami in tudi otroci z avtističnimi motnjami. Se pravi, se zelo lepo vidi, kako upada število gluhih, hkrati pa je na grafu tudi prikazan, kako smo nekako presegli dno in se upis v srednjo šolo ponovno zvišuje. Zato je gotovo, to je gotovo posledica našega dela na dolgi rok. Se pravi, odločili smo se za dneve odprtih vrat, za obiske v centru v Mariboru, v osnovni šoli v Portorožu. Pred 3-4 leti smo pripravili 3 video spote, ki so odlično prikazali možnost poklicov na naši srednji šoli in ki so se vrteli tudi na televizijskih ekranih. Potem obiščemo druge šole, obiščemo podjetja, predvsem pa po naših izkušnjah so zelo pomembni pogovori s starši, da jim poskušamo čim bolj razložiti, kaj je primerno za njihove otroke oziroma da ne posegajo na previsokih ciljih. Naša srednja šola je zelo pestra. Čeprav smo majhni, kolikor poznam slovenski prostor v srednjih šolah, smo gotovo pa najbolj raznoliki. Imamo programe na nivoju nižjega poklicnega izobraževanja, srednjega poklicnega, srednjega strokovnega in poklicno-tehniškega izobraževanja. Se pravi, na 4 različnih nivojih izobražujemo naše dijake. In to na področju grafičarstva, lesarstva, računalništva, strojništva, medijev in tekstilstva. To, kar je pa spode pod sončkom, je pa področje gostinstva in turizma, kmetijstva in hortikulture in živilstva, v katerih smo v letošnjem šolskem letu uspeli prenoviti in pripraviti kar 4 nove programe, s katerimi jih želimo ponuditi v naslednjih letih našim bodočim dijakom. Tukaj je po ravneh razporejeno, katere programe izvajamo. Novi programi so odebeljeni bolj z modro, oziroma so bolj odebeljeni, in sicer na nivoju nižjega poklicnega izobraževanja izobražujemo 4 poklice in nov je pomočnik v biotehniki in oskrbi, to je po starem gospodinjec. Potem na področju srednjega poklicnega izobraževanja imamo kar 8 poklicnih možnosti. In novi so gastronomske in hotelske storitve, po starem bi bil to kuhar, oziroma je to kuhar, potem slaščiščar in pa vrtnar. Potem je poklicno tehniško nadaljevanje, izobraževanje se opravičujem, tu so področje tehnike, grafični, lesarski, strojni tehnik, tehnik računalništva in ustvarjalec modnih oblačil in pa srednjo strokovno izobraževanje, kjer je samo področje grafičnega in pa medijskega tehnika. Zakaj novi programi? Svet staršev osnovne šole Zavoda za gluhe in naglušne in svet zavoda je vrsto let opozarjal na to, da je potrebno pripraviti večji izbor poklicov predvsem za dekleta in tudi večji izbor poklicov za gluhe in naglušne mladostnike. To seveda tudi pomeni, da je večja možnost za zaposlovanje teh mladostnikov in za lažji prehod na trg dela. Izkušnje zadnjih let so pokazale, da samo 60% učencev, ki zaključijo našo osnovno šolo, nadaljuje izobraževanje v srednji šoli pri nas.
Se pravi, se je do zdaj kar 40% otrok odločalo za poklice zunaj naše šole in to v tistih smereh, ki so jih v preteklih letih nakazovali pri naših srečanjih, se pravi, na informativnih dnevih, na dnevih odprtih vrat, ko smo dajali vprašalnike, kaj bi si pa želeli. En tak večji poglobljen vprašalnik je bil narejen tudi lansko šolsko leto, ko je štiri generacije otrok odgovarjalo na vprašanja, kaj bi si želeli oziroma katere poklice bi, za katere poklice bi se želeli izobraževati. Pri vsem tem moram poudariti, da gre za eno pomembno vlogo sodelovanja z rednimi šolami. Tukaj je bilo veliko pogovorov, veliko iskanja skupnih rešitev. Ko sem brskala nazaj po dokumentih, mislim, da je prvi izraz o delni integraciji takrat bil že zapisan leta 2003-2004, ampak takrat je bil posluh za takšen način izobraževanja strani rednih šol bistveno slabši, bistveno bolj skromen. Seveda pa je na tako novost, kakoršna je zdaj ponujamo na srednji šoli, pretrese situacijo dosedanjo, izraženi so vprašanja, kot so, da so stvari prehitro narejene, da so premalo domišljene, da se je skrb, izražena skrb za obstoj vpisa v obstoječe programe in posledično za zaposlovanje oziroma za delo teh učiteljev, ki učijo v teh programih, vendar sem res prepričana, da gremo v pravo smer. Včeraj sem imela priložnost obiskati prenovljeno Plečnikovo hišo, vam jo priporočam, da si jo ogledate in si vzamete čas. To je arhitekt, zelo pomemben slovenski arhitekt. In v enem izmed njegovih citatov je zapisana tale misel, ne vem, če so dobesedno, ampak jaz sem jo tako razumela. Skozi dvome do izčiščenja. Se pravi, da želim si res, da bi na vsa vprašanja, ki so se zastavila ob tem, najdli prave odgovore in da bi se to izkristaliziralo kot ena zelo dobra pot za naprej. Omenila sem, da so programi za enakovrednim izobrazbenim standardom. To pomeni, da imajo zaključni izpit na nivoju nižjega in srednjega izobraževanja, na nivoju srednjega strokovnega in pa poklicno-tehniškega je pa poklicna matura. To je eksterni izpit, ki je enak za vse otroke v slovenskem prostoru, ki zaključijo šolo na tem nivoju. Se pravi, naš dijak piše enako slovenščino, kakor dijak na srednji medijski šoli v Ljubljani. So pa seveda tiste prilagoditve, ki so v času šolanja dodeljene oziroma si imajo pravico mladostniki, so imajo do teh prilagoditev pravico tudi na ob zaključkih izobraževanja. Neke posebnosti seveda imamo na naši šoli. Prva je ta, da so pri nas samo lahko otroci z ustrezno odločbo o usmeritvi, da imamo podaljšano izobraževanje, mogoče če iz prejšnje tabele se vidi, namesto 2 let nižjega poklicnega imamo 3 leta, namesto 3 let srednjega poklicnega 4 leta, namesto 4 let srednjega strokovnega 5 let. Potem imamo nižji normativ v oddelkih, največji razred v srednji šoli trenutno je 8 dijakov, normativno pa je to 4 pri praksi, pa 6 pri ročnih delih, pa 10 pri teoriji. Vsak dijak ima individualiziran program, v kateri so opredeljene posebne metode in oblike dela, omenjene prilagoditve in pa vsi učitelji imamo dodatno strokovno izobrazbo, ki je potrebna za delo z našimi mladostniki. Omenjen je bil že tolmač za slovenski znakovni jezik in kot veliko dodanost za naše delo tudi sama vidim gluhe učitelje na srednji šoli so 3 od 4. Posebno naše področje je odprti kurikul. To je 20% vseh ur, ki jih imamo na razpolago, vsaka šola lahko razpolaga po svoje. In mi smo dali veliko prednost oziroma velik poudarek na komunikaciji,
Na slovenski znakovni jezik, naj vam povem, da ga imamo v predmetniku že od leta 2002. Na čustvenem opismenovanju, na socializacijskih in komunikacijskih spretnosti, na pripravi na življenje in pa seveda tudi obsežen ur, fond ur za zaključek izobraževanja, se pravi za pripravo na poklicno maturo in zaključni izpit. Poleg tega so dodatne aktivnosti, kot so interesne dejavnosti, projektni dnevi. Naredili smo nekaj fantastičnih filmov od tega od sebin, uprimo se nasilju, kakšne so nevarnosti na spletu, kako prepoznavamo druge motnje drugega in veliko takih stvari. Potem je velika naša moč spoznavni tabor v prvem letniku in pa mednarodni projekti. V tem šolskem letu gredo naši dijaki trikrat v tujino. Enkrat so bili že v Litvi, zdaj gredo v spomladanskem delu za 2 tedna v Litvo in pa za 3 tedne v Makedonijo. Tam konkretno bodo imeli tudi možnost vključevanja v podjetja oziroma v način, da bodo imeli priznani praktično usposabljanje, da bodo imeli priznano praktično usposabljanje. Naj omenim še športna tekmovanja, srečanja rednih šol in podobno. Posebno področje, ki se navezuje na zaposlovanje naših mladostnikov, je gotovo praktično usposabljanje pri delodajalcu in pa delovna praksa. Tukaj številke pomenijo, koliko tednov v posameznem izobraževanju imajo dijaki, se pravi v nižjem poklicnem izobraževanju. Prvo leto nič, potem 2 in 2 in potem tako naprej. Najpogostejše oziroma najbolj močno je področje srednjega poklicnega izobraževanja, kjer je kar 24 tednov te prakse. Pri nas to pokrivata 2 učitelja v sodelovanju z učitelji praktičnega pouka posameznih poklicnih usmeritev. Ogromno dela je. Predvsem na področju sodelovanja z delodajalci, da dijake predstavimo, da znižujemo predsodke, to, kar je omenil gospod Veršič, da gluhi in naglušni dijaki niso sposobni česa delati ali narediti, so sposobni, samo delodajalci jih morajo prepoznati in se naučiti in navaditi komunikacije in načina dela. Potem so evalvacije in seveda ne malo kakrat, ni pa pogosto, da skozi to dijaki dobijo tudi možnost oziroma priložnost, da se pri tem delodajalcu zaposlijo. In kam po končani šoli? Najprej, če končaš nižje poklicno, greš lahko v srednje poklicno. Če končaš srednje poklicno, greš lahko v poklicno tehnično. Če pa, ko pa končaš to, greš lahko seveda na nadaljevanje študija, kjer si lahko na višjem ali visokošolskem programu ali se odloči za maturitetni tečaj. Večina ali pa kar nekaj se pa seveda išče možnost zaposlovanja in možnosti so v industriji, obrtnih delavnicah, podjetjih. Predvsem pa hočemo spodbujati tudi samostojne zaposlitve, kjer nam je pa tudi velika pomoč že omenjena podjetje Ratio. Še nekaj kritičnih pogledov na trenutno situacijo. Pri nas pouk poteka v kombiniranih oddelkih. To pomeni, da so skupaj gluhi dijaki, dijaki govorno jezikovno motno in dijaki z avtističnimi motnjami. Ni najboljša rešitev, ampak ne moremo drugače. Trenutno so tudi dijaki kombinaciji po poklicnih usmeritvah. Se pravi, da so skupaj grafiki in pa šivilje. Imajo skupaj matematiko, slovenščino, potem pa se delijo po posameznih strokovnih predmetih na različna področja. Potem imamo kombinacije po vertikali, ker sta samo 2 dijaka vpisana v 2. letnik medijskega tehnika konkretno in 3 dijaki v 4. letnik poteka pouk skupaj. To je zaradi tega, ker normativno ministrstvo ne dovoljuje manjših oddelkov od števila 5. Naš problem je tudi prostorska stiska, generalno gledano v zavodu. Letošnjem letu gostimo 3 razrede iz osnovne šole v prostorih srednje šole. To je pomenilo, da smo morali urnik
prilagoditi, je kar zahtevna operacija narediti pri nas urnik. In pa naj omenim še, da s to raznolikostjo seveda tudi oprema ni vedno najnovejša. Zato pa sodelujemo z rednimi šolami, kjer se da marsikaj nadoknaditi in kjer so šole vedno bolj odprte, konkretno za poklicno, srednjo poklicno šolo Bežigrad, kjer naši strojniki oziroma dijaki z področja strojništva hodijo tja na bolj novejše in modernejše stroje. Ampak to so načini sodelovanja, recimo z grafično šolo, področje tiskarstva, marsikaj se da narediti tudi v sodelovanju z drugimi šolami. Področje, kjer je nekoliko usahljilo, je izobraževanje odraslih, tam, kjer pa še nismo močni, pa delamo korake v zadnjem obdobju, so pa možnost nacionalnih poklicnih kvalifikacij. Naj omenim samo še, da je naša šola edina ustanova za celo Slovenijo, zato imamo dom, ki je pomemben dejavnik za to, da so naši mladostniki zaradi svoje oddaljenosti v primernem okolju, kjer je poleg tega, da naredijo šolo, pomembno tudi, da se naučijo za samostojno in odgovorno življenje. Imamo 4 vzgojne skupine, 2 stanovanjski, interesne dejavnosti, ampak to ni področje, ki bi ga želela danes bolj poudariti. In za konec še eno nagradno vprašanje. Kaj mislite, da imata skupnega zlato in srednja šola Zavoda za gluhe in naglušne? Vam povem, da ima zlatega maturanta. To je najvišji možni dosežen uspeh lahko na poklicni maturi. V lanskem šolskem letu je Žan Pogačnik dosegel 21.22, kar je izreden velik uspeh in tudi prvi zlati maturant na naši srednji šoli. Samo osebno sem na to izredno ponosna, z njim je bil tudi narejen en simpatičen intervju. Toliko na kratko, za še kakšno bolj podrobno zadevo, pa kasneje mogoče. Hvala lepa. Hvala lepa. Imamo še 10 minut v tem sklopu. S Petro sva se dogovorila, da bo zdajle samo uvodoma pokazala kratek filmček, ki ga je pripravila. Potem bo pa njena predstavitev predstavljena na ta zadnji del v tretji sklop, ko imamo evropsko perspektivo, ker se bi dalo to tja prenesti. Po tem filmčku bi s tem prvim sklopom zaključili in bomo naredili kratek 15-minutni odmor. Takrat boste lahko šli malo v vežo, tam vas čaka kavica, da se malo pogovorite med seboj, podelite prve vtise in se potem 15 minut do 11. ure vrnemo nazaj in nadaljujemo z naslednjim sklopom na trgu med kandidati in delodajalci. Že sedaj bom kar povabil, da ne bomo izgubljali časa, tlele na tale za tole našo mizjo gospoda Repšeta, ki bo prvi začel, potem Bojana Morda, magistro Majo Skorupan, magistro Tamaro Guzel in Leo Kovač, da se mi pridružijo. Toliko za enkrat. Za razpravo in debato, ki je bila predvidena za ta sklop, bomo predstavili v tretji sklop, za katerega predvidemo, da bomo imeli dovolj časa za vse te stvari, za vsa vaša vprašanja, ko ste se zdajle verjetno že zastavili sami pri sebi. Upam, da je razumljivo. Hvala. Verila sem medicino. Diplomirala sem medicino, ki sem jo šla študirati, zato ko sem želela delati z ljudmi. Zato, da bi izpunila zube.